Tako je za njim še predsednica mladinskega sveta, gospa Anja Fortuna. Potem vprašanja najprej na temo srečanja, če bo čas, se dotaknemo še kakšne druge teme. Predsednik, izvolite. Ja, lepo zdrav. Imeli smo dobro srečanje z mladinskim svetom. Dali so prejšnji teden pobudo, da bi se srečali, in to smo tudi realizirali, in sicer ugotovili, da pobuda oziroma da njihove pobude so že v proceduri, kajti pripravlja se nov stanovanjski zakon. Tako da mogoče, če na hitro, da bi stanovanjski sklad ustanovil javno najemniško službo, potem neprofitna najemnina bi postala stroškovna najemnina in te razlike potem nekoliko bo višja, vendar te razlike potem ne bi plačevali najemniki. Potem tudi subvencija najemnine ostaja in pa še nekaj drugih ukrepov. Kar se mi pa zdi bistveno, se pa tiče samega jamstvenega zakona oziroma stanovanjskega jamstva, in sicer bom ministru oziroma ministrstvu za finance naložil, da pripravi posebni jamstveni zakon, ki ureja jamstva za kredite, za stanovanja. To je bil en sklep tega srečanja, drugi sklep je pa, da se vse druge alineje, ki so jih tudi predstavniki mladinskega sveta, za katere moram mimo grede reči, da so bili zelo konstruktivni, moram tudi pohvaliti njihovo sodelovanje že doslej, da se vse te alineje, ki jih predlagajo, da se v čim večji meri upoštevajo. Smo pa tudi dogovorjeni, da do 28. novembra, ko teče rok za javno obravnavo novega zakona, da pisno podajo svoje pobude oziroma svoje predloge, da vidimo, kje smo vsak sebi in kje smo skupaj. Je pa debata pokazala, da si nismo vsak sebi, da je veliko tega, kar predlagajo, že upoštevano. Nekaj razlik oziroma niti ne razlik, ampak pomislekov obojih stranskih je bilo pri omejitvah Airbnb. Tukaj je treba zadevo še dodelati, da bo resnično služila svojemu namenu. Drugače pa ima ministrstvo za izobraževanje, šolstvo in šport tudi nalogo, da preuči, kaj je s študentskimi domovi. Tudi tukaj je situacija precej pereča. Drugače pa v novem zakonu seveda bo to opredeljeno tudi, kot sem rekel, zadolževanje za investicije. Nekaj smo pa tudi že izvedli s prenosom zemljišč z DUTB-ja na stanovanjski sklad in gradnja nekaterih stanovanj se bo tudi začela. Tako da, če strnem tale naš današnji sestanek, bil je zelo dober, konstruktiven in sprejeli smo te sklepe, ki sem vam jih tudi povedal. Zdaj pa predajam besedo vam. Ja, hvala. Lep pozdrav še v imenu ne le Mladinskega sveta Slovenije, ampak širše mladinskega sektorja. Danes smo se sestali s predsednikom vlade. Kot že omenjeno, smo se pogovarjali o stanovanjski problematiki. To je za nas vlade najbolj pereč problem. Pričakujemo tudi to, da se nekako zberemo in skupaj podamo že nekatere prej omenjene predloge k novemu stanovanjskemu zakonu. Tudi nam je najbolj pomembno to, da mladi čim hitreje pridejo do svojega stanovanja, da se čim hitreje osamosvojijo. In še ena taka stvar, ki se premali izpostavlja, je to, da se pogovarjamo tako o mladih v mestih, kot tudi o mladih na podeželju, kajti tudi oni imajo, oziroma tudi mi imamo stanovansko, oziroma problem pri reševanju prvega stanovanskega vprašanja. Eno od stvari, ki smo jih predlagali in smo zelo veseli, da je ta stvar tudi kot sklep današnjega sestanka, je ta, da se na ministrstvu za finance oblikuje zakon o jamstveni shemi, torej, da država nekako poskrbi z neko jamstveno shemo za tiste mlade, ki so bili zaradi ukrepa Banke Slovenije oziroma jim je bilo onemogočeno pridobivanje kreditov. Kot že rečeno, ja, mi bomo do
roka za oddajo pripomb na ta predlog stanovanjskega zakona, podali tudi naše predloge, probali bomo biti čim bolj konstruktivni in pa tudi gremo v neko širšo sliko, da ne predstavljamo samo ene organizacije ali dveh, ampak da se res mladi na tej strani združimo, ker nam je vsem mladim ta situacija izjemno težka in moramo res tukaj stopiti skupaj. Tako da, to je to v mojem imenu. Hvala. Hvala lepa. Tako vprašanje. Tomaž Bratož, Planet. Na Banki Slovenije se zaposleni kreditirajo po posebno ugodnih pogojih, Banka Slovenije pa zaostruje pogoje, po drugi strani za komentar, prosim, kar vaja oba. Vaše vprašanje pove vse. A boste kaj ukrepa na to temo lahko kakšen poziv izrečete posebej, še vse enkrat ste že povedali? Ja, poziv svoj sem že izrekel, tako sam, kot tudi mislim, da kar vse vladne stranke, tako da upam, da bo Banka Slovenije razmislila o tem in da bo razmislila predvsem o tem, kako je s takim ukrepom takoj izničila učinke našega prestrukturiranja davčnega in pa učinke tudi razbremenitve regresa, ker prva ocena je, da bo gospodarska rast padla vsaj za 0,3%, če ne več. In to so sigurno takšni ukrepi, ki ne pripomorejo tudi k boljši klimi v družbi in pa k gospodarski rasti. Tako da ta poziv sem že dal in čakam na razmislek Banke Slovenije, ali je to smiselno, ta ukrep, kakršnega so sprejeli. V tem mnenju tudi nisem osamljen, tako da mislim, da je več tistih nas, ki razmišljamo drugače kot Banka Slovenije. Ja, moj komentar bi bil tukaj, da ni tukaj prav, da se delajo razlike in da se eni privilegirani, ker že tako se delajo v Sloveniji velike razlike med enim in drugim družbenim slojem oziroma družbenimi skupinami. Je pa še eno vprašanje, kaj je tukaj Banki Slovenije prav, da se bojo zdaj mladi zaradi teh njihovih ukrepov mogli odločiti za najemanje kreditov na črnem trgu, a bo tu zdaj za celotno Slovenijo boljše ali slabše. Mislim, da Banka Slovenije tukaj ni lih ravno presodila o nekih drugih pogledih na to vprašanje. No? Hvala lepa, še kako vprašanje. Prejšnji teden ste zahtevali tudi srečanje na Banki Slovenije. Mladi se to obeta? Ste dobili odgovor? Kočen? Ne, od Banke Slovenije na naš poziv, da se srečajo z nami, nismo prejeli. Hvala. Še kako vprašanje? Podobno vprašanje predsedniku. Zdaj, petek je bilo to srečanje bančnikov. Je bilo vprašanje tudi guvernerju, ali se boste srečali z njim oziroma kdaj bo to srečanje z vlado oziroma z vami osebno, glede na to, da je to bilo sprejeto brez dogovora oziroma usklajevanja z vlado. Če je mogoče že predvideno kakšno srečanje, sicer Banka Slovenije pravi, da tega ne namerava ukiniti. Bistvo, oziroma, se potem se pa težko srečujemo, ker če bo srečanje samo zato, da bomo spili kavo in šli vsak sebi, potem takšno srečanje nima smisla. Srečanje bi bilo smiselno, če bi nam Banka Slovenije sporočila, da je pripravljena vsaj omiliti ta ukrep, da je pripravljena razmisliti, potem je takšno srečanje smiselno. Če pa bančniki mislijo, da je vse tisto, kar delajo prav in da so v nekem svojem svetu, potem pa ne vem, zakaj bi takšno srečanje bilo. Tako da vsekakor, če bo banka razmislila o omilitvi, o koraku nazaj, potem se z veseljem srečamo. Veronika Lorenčič, Pop TV. Mene pa zanima vaš komentar na to, kar se trenutno dogaja na ministrstvu za izobraževanje. Torej, trije PR-ovci so odšli zaradi, tako pravijo, zaradi slabih odnosov z vodjo kabineta. Če spomnimo na to, kar se je dogajalo recimo na ministrstvu za kulturo, gospod Prešiček je odstopil, bi tisti kriteriji po vašem morali veljati tudi za vodje kabinetov? No, predvsem trenutno premalo poznam ta problem, slišal sem ga iz medijev in mislim, da je to bilo v soboto ali kdaj, tako da ne poznam te problematike, kaj se dogaja na ministrstvu za šolstvo, morate pa to vprašanje nasloviti na ministra. Hvala,
še zadnje vprašanje kanala. Ja. Danes naj bi prišlo poročilo KNOVS-a okoli prisluhov pri arbitraži. To poročilo naj bi kar obremenilo ministra Erjavca, da naj bi pred KNOVS-om lagal. Če se izkaže, da je to res, vi še zaupate takemu ministru in pa povezano vprašanje s KNOVS-om. KNOVS bo tudi na zaslišanje povabil vas, gospoda Kozmelja, gospoda Črnčeca, okoli zaposlitve na H, se ga boste udeležili, vas je tega zaslišal nekaj strah, kaj boste povedali? Vemo, kakšne so pristojnosti KNOVS-a in naše mnenje je, da KNOVS za to ni pristojen, ker smo o tem imeli že pretekli mesec veliko debat. Predlagam, da pravniki ugotovijo vendarle to pristojnost črno na belem. Glede na to, da je Janez Janša rekel, da KNOVS ni pristojen v kadrovskih zadevah, potem ne vem, o čem se tukaj pogovarjamo. Kar se pa tiče gospoda Erjavca in prisluhov v arbitraži, je bilo pa nekoč tudi rečeno, da so gospodu Erjavcu Hrvatje dali vikend, pa smo ugotovili, da ni tako. Tako da pri tem, kar zadnje čase počne KNOVS, je treba biti precej previden. Hvala lepa. Kot pravim, KNOVS po mojem vedenju ni pristojen za te zadeve. Hvala.